A kaj domačega znamo? Za dobro hrano stojijo dobri ljudje. Ekološko pridelano slovenskih domačij, ker imamo radi bio domače. Moj najboljši Mercator. Želeli jih boste pokazati. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Lep pozdrav, spoštovane in spoštovani, v oddaji Sreda v sredo. V teh, priznam, da odkrito razmišljam, turbulentnih časih, ki jih preživljamo v državi Sloveniji, sem se pač na pogovor, pa na kako pametno zatekel k nekomu, ki že vse življenje razmišlja svojo zdravo kmečko pametjo. To je moj današnji sogovornik in gostitelj, gospod Simon Toplak, tukaj v Juršincih, sredi Slovenskih goric. Najprej lep pozdrav, gospod Toplak. Dobar dan želim. Preprosto, želel bi najprej za uvod, da kako rečeva skozi vašo, bom rekel, razmišljanje o tem, kaj to danes preživljamo, konec koncev, vajeti je prevzela nova vlada Marjana Šarca. Ja, vse to, kar preko medijev poslušam, se Slovencem in Slovenkam slabo piše. Predvsem pa obrtnikom, podjetnikom, tudi kmetom in drugim na podeželju. Tako da mislim, da ne bo dobro, da koliko niso do zdaj zapravili, pa prodali tujcem, to bomo prodali predvsem na pobudo in predlog Združene levice v bodočih letih, če bo ta vlada dolgo obvladala in po njihovih strankarskih sporazumov speljala to, kar so se dali nalogo. Grožnja prvič podjetnikom, obrtnikom, kmetom, pa seveda konec koncem tudi vsem tistim, ki imajo neko nepremičnino, je, da bodo uvedli dodatne davke, potem obremenili še bolj kapitalske dobičke in tako dalje. Se pravi, ta država postaja vse bolj lakomna. Ja, dokler ne bo propalo vse skupaj. Mislim, da gremo v smer, da bo Slovenija druga takšna država, kot vidimo po televiziji, marsikateri v Afriki, kjer vlada levica, kjer vlada diktatura, kjer vlada brezpametna vlada, da je lakota, srmaštvo in to tudi nam preti, če bo ta politika se naprej vodila takšna, kot se zdaj vodi že nekaj let in kot je predvidena tudi v bodoče.
Povejte mi, zakaj Slovenci ne uporabljamo pri nekih ključnih odločitvah malo več zdrave kmečke pameti? Ja, ker ni ljudi, ker so v poslanskih klopeh, ki sedijo ljudje, predvsem ljudje, tisti, ki ne delajo, tisti, ki nimajo ambicij za delo in ustvarjanje, ampak tisti, ki so pač živijo iz dneva v dan in kot je večkrat rečeno, da so dvojni ljudje na svetu, eni so desni, eni so levi, eni so tisti, ki vidijo ustvarjalnost pa napredek, drugi so pa tisti, ki bi ne živeli, ne vejo česa in zapravljajo državo, kot se to dogaja zdaj v zadnjih letih tudi v Sloveniji. Vsa podjetja, predvsem živilsko predelovalne industrije, smo prodali tujcem in z temi napovedanimi davki na kapital, davki na dobiček, namesto bi dobiček vložili v napredek gospodarstva, bo vzela država, da bo lahko še en čas preživelo. Ja, ampak to nam dejansko zdaj krojijo vso tisti, ki so jih Slovenci izvolili v parlament. Kaj so pa delali takrat Slovenci 3. junija? Takrat ni bilo zdrave kmečke pameti, ko si imel v rokah volilni listek, pa ko se je šlo obkroževati, komu zaupaš? To je problem, ne? Zato, ker je predvsem medijsko napeljavno vse tak, vse medije ima levica v roka in ljudje pač gledajo predvsem televizijo pa druge medije in verjamejo tisto, kar obljubljajo, predvsem pa, da moramo biti vsi enaki, ne glede, če nekdo dela 15 ur pa 18 ur, enak tistim, ki dela nekaj ur ali pa nič, pa živi boljše kot tisti, ki delajo. Dejstvo je, ne, se dobro, da ste zdaj roke skrili pod mizo, ker konec konci bi lahko kamera tudi pokazala, kakve žuljave roke ima Simon Toplak. Simon Toplak, konec koncev ste produktivni, življenjsko produktivni, zdaj že kakih 50 let verjetno, ne? Ja, ja. Bo, ne? Ne bova se preveč starega naredila, ampak vseeno. In ste skozi vso to življenjsko obdobje garali za to, da ste nekaj ustvarili, konec konca, tako v samem kmetovanju, oziroma vsem dejavnosti, ki jih počenjate na vaši kmetiji, kakor seveda tudi v tem, bom rekel, družbeno, v narekovaju, politično angažiranje skozi zadružništvo in tako dalje. Ja, rekli ste, koliko delam, ne? Jaz delam sigurno 50 let, 16 ali pa 18 ur dnevno. Jaz sem že 150 let delovne dobe, vendar ni Slovenije inštitucije, da bi mi priznalo to delovno dobo. Tako da, marsikdaj sem delal do 7. večer, pa grem po, ni bilo mešalcev, pa ni bilo avtomobilov, da bi naročil avto, gramos ali pa pesek, ampak sem sam vzel traktor pa prikolico in po noči dvakrat pripeljal, da smo naslednje lahko naprej gradili. Mislim, pa potem zopet delal celi dan. Ali pa bil nekje v Ljubljani ali pa kje, pa sem prišel zvečer domov, sem šel prešel, do 3 prešel, ob 7 pa nazaj v Ljubljano in tako dalje. Tako da, kot je bilo rečeno že, da delam 50 let, tudi po 16 ur dnevno. Vseeno ste med, kako bi temu dejal, pionirji, ki so orali zadružniško ledino tukaj v Sloveniji. Ja, res je. Jaz sem preživljal od leta 1958
v zadružnem duhu. Leto 58 kot mladi fant po končani šoli sem postal predsednik kmečke mladine v Ptuju. In takrat tudi član upravnega odbora zadruge Juršinci in vse skozi do danes živim v zadružništvu. Od pozneje predsednik zadruge v Ptuju, po združitvi mali zadrug, po združitvi zadruge Ptuj, k Ptujskemu kombinatu sem bil član delovskega sveta kombinata Ptuj, član upravnega odbora kombinata Ptuj kot zastopnik takratnega toka. Obenem pa sem bil tam tudi v zadrugi, predsednik pozneje zadružnega sveta, predsednik upravnega odbora in raznih drugih funkcij v zadrugi. Vse do leta 92, ko je bil sprejet zakon o zadruga in tudi takrat naprej. Predtem sem sodeloval pri in bil eden od pobudnikov za zakon o zadruga, kjer smo rekli, da kmet, kooperant je sogradil predelovalno industrijo z premalo plačanim svojim pridelkom in svojim artiklom. In tako je bil tudi zakon sprejeti, da smo kmetje oziroma zadruge pridobile v predelovalni industriji lastnino, katero danes kmetje upravljajo. Žal je zaradi raznih drugih stvari ta dobljena lastnina zadružna več in manj slabela, ker so zadruge zaradi težav in nerazumevanja pravega klasičnega zadružnjstva tudi svoje deleže prodali. Kot predsednik od leta 92 Perutninarske zadruge v Ptuju tega nismo storili, vendar se naš delež v Perutnini Ptuj zmanjševal zaradi dokapitalizacije pa radi drugih premikov v Perutnini same, tako da smo na koncu obstali samo pri 12%. Pa še tiste lansko leto potem prodali? Tisto smo potem po prodaji Perutnine Ptuj Siju oziroma Rusom, smo mi delnice prodali, ker nam je grozila tudi iztisnitev po zakonu o družbo, iztisnitev iz kapitalske družbe. Povedite mi, prav to zadružništvo v tej poosamosvojitvenem obdobju. Zdi se mi namreč, da če bi se držali strogo črk zakona o zadružništvu, se to ne bi zgodilo, kar se je zgodilo, ne vem, v primeru zadruge sladkornih, predelovalcev sladkorne pese, pa morda konec koncev zadruge Panonka v Murski Soboti, kjer so ti osebni, čisto privatni interesi ali menedžmenta ali koga drugega uničili zadružni sistem? Predvsem politika. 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 Recimo, sladkorna tovarna je bila lepo organizirana, na koncu so bili tudi vsi stroji za spravilo sladkorne pese, lepo organizirano, platoji narejeni po poljih, kjer je lahko se deponirala sladkorna tovarna oziroma sladkorna pesa. Vse je bilo urejeno, vendar ni pasalo, da so bili kmetje, večinski lastniki te tovarne. In kaj se na koncu zgodilo, da je bilo prodano in uničeno in dana možnost Nizozemcem, Belgijcem in drugim, da ščitijo svoje kmete, da tam pridelujejo sladkorno peso, k nam pa uvažamo sladkor. Tudi v Perutnini mene kot predsednika Perutninske zadruge zelo skrbi, kaj bo se zgodilo z Perutnino, da ne bomo teh farm, katerih je danes zavzrejo Pečancev, 220,
v severovzhodni Sloveniji, razen Prekmurja, od Celja do Prekmurja, od avstrijske meje pa do Hrvatske, katera dajo marsikateremu kmetu tudi kruh in bi bila velika škoda in žalost, če bi smrtnina se zgodilo tako, kot se je zgodilo sladkorno tovarno. Gre namreč eno zadevo, ne? Druge sosedne države ščitijo svoje kmete in če recimo tu pogledamo v bližini Avstrijce, je pred 2, 3, 4 leti bila pozeba in so avstrijski vinari imeli premalo grozdja pridelanega v Avstriji, so dovolili tudi nakup vinarjem avstrijskim, da kupujejo grozdje v Sloveniji. Lansko leto pa je bil obilen pridelek, pa tudi letos v Avstriji in so meje zaprli in niso dovolili več čez mejo veljati. Je bila uredba avstrijska, da je ozem vzela, ozem robe in 8000 evrov kazniče da dobijo, da bi na črno peljal grozdje v Avstrijo. Ampak so avstrijski vinarji mogli kupiti od avstrijskih kmetov vinogradnikov, kljub temu, da je bilo dražje. Tak se ščiti, tak druge države ščitijo svoje kmete, pridelovalce na vseh področjih, vseh panogah kmetijstva. Pri nas pa pač tega ni, ne, zato ni pravega posluha do slovenskega kmetijstva in kmetov, kljub temu, da recimo samo v Perdnini ti naši kooperanti pridelamo, vzredimo 70% vseh proizvedenih pečancev za potrebe Perdnine Ptuj. Nas pa je 220, kar je pravzaprav veliko in pridelamo okrog 27 milijonov kil letno zredimo pečance za Perdnino. Torej je skrajni čas, da se čim prej srečate z novo ministrstvo za kmetijstvo, gospod Pivec. Ja, bi se ne, ja. Obiskali so me vsi ministri prejšnji, vendar ta zadnji gospod Židan ni bil pri meni in tudi nisem imel prave prilike, da bržim se kaj pogovoril. Glede kmetovanja in kmetijstva na sploh. Verjetno ne ste imeli prave strankarske kaznice v žepu. Ja, verjetno, ja. Za družništvo, po tukaj me prašate. Ja. Jaz sem večkrat že predlagal, da bi v kmetijskih šolah, srednjih in tudi pozneje na fakultetah, morali imeti predmet vse nekaj ur predmet za družništvo. Ker za družništvo ti ne moreš dopovedati mlademu kmetu, ampak se more čuti in se more vsepiti njemu v dušo. Kaj pomeni za družništvo? Vse konec konca za družništvo na slovenskem staro 150 let. Tako, samo zdaj pa zginja, ker ni posluha, da bi uvedli en predmet za družništvo tudi v kmetijskih šolah. Povejte mi, zdaj, ko prihaja jesen, oziroma jesen je že tukaj praktično, to, kar vam narava nudi na vaših, ste več kot zadovoljni, verjetno, ne? Ja, v Trsnici, to, kar je ena naših panog, je letos bilo mokro leto in mokro leto v Trsnici Andreji več škode kot 10 sušni, so nekdo rekli. Tako da je veliki izpad v Trsnici in proizvodnja Trsnice, teh cepljenk za vinogradništvo je problematično. Vsaki v 10 letih proizvodnje je sigurno enkrat katastrofa, ali huda suša, ali huda moča, ali točo, ali mraz, ali nekaj drugo. Tako da zgodilo se tudi, da je kljub temu, da je meja ekonomike pridelave 50% izplen prvorazrednih cepljenk, se je zgodilo tudi to,
leta 1997, da je bil pridelek pri nas in v Sloveniji 15%. In to je problem, ne? V tem vinogradništvu, pa zaradi veliko dežja in takšnih neprilik, vremenski letos bil veliki napad glivičnih bolezni, predvsem pernosvore in so vinogradi, v katerih je pri nas, na naši vinograd ne toliko, ampak slišim to okrog drugim vinogradnikom, marsikateremu tudi 50% uničilo prenospora. Povejte mi nekaj namreč, bral sem, videl sem, zdaj so vsi ti v jesenskem delu rabili dodatne pridne roke za, ne vem, konec koncu trgate ogrozdja, za obiranje jabolk, ne vem zakaj vse drugo, pa jih niso dobili z zavoda za zaposlovanje. Kako vi rešujete problem pomankanja delovnih rok? A to bi vam povedal jaz. Lansko leto sem šel na zavod za zaposlovanje, oziroma predlansko pa sem prosil, ne me daje za trgatev 10 ljudi. Ja bomo poslali, so rekli, prišlo je 10, vsake 5 minut drugi na razgovor. Eden je rekel, vso to bila, dajte mi sam pošto pilko, da sem se tu oglasil. Drugi je prišel, pravi, da ga križ boli, da se ne more pripogibati. Tretji, da lahko samo kilo dvigne. Četrti, ne vem kaj. Ena ženska je ostala od 10. Pol pa grem zopet ja, pa jih prosim, ne dajo dovoljenje za Hrvate ali pa neke druge. Državljane, če nam naši Slovenci nočejo delati, pa je rekel, ne bomo postali ti druge. Se rekel, se pa ti pridi poslušati. Pol pa je on tam v enakoti sedel, pa je poslušal. In tudi ena med njimi so bili takšni, da so rekli to, kar sem pripovedal, ena pa je prišla pa je rekla, jaz sem bolana, sem rekel, kaj pa vam je, imam alergijo in sem vprašal, na kaj pa ste alergični, rekla na delo in tako dalje. Ena pa je prišla, pa je rekla, gospod Simon, pa jaz, ste vi smešni, da bi jaz šla k vam delati, če pa moram doma pomoči vsako jutro 30 krav. Bila pa prijavljena kot samohranilka v Gorjubeni stari bajti z 4 nedoletnimi otroki in je dobila 1200 evrov mesečne podpore, živi pa 15 let že pri enem kmetu, ki ima 4 traktore in tako dalje. Mislim, to je naša socijala, ki podpira lenuhe, namesto bi nagnali delati. Tu bo vam naredila vejico zaradi 2 oglasnih sporočil. Želeli jih boste pokazati. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. No in zdaj zanimivo, ne, to, kar ste sami rekli okoli tega, kako so vsi alergični na delo, ne, ta nova oblast obljublja, da bo krepila te socialne korektive, te inštrumente, še več denarja za socialno pomoč. Vse to je problem, ne? To uničevanje
republiškega proračuna, uničevanje države, da podpirajo lenuhe. Da je bil Reagan v Ameriki predsednik, on je socialne podpore eno tretjino znižal, pa povišal minimalne plače za eno tretjino. In je v roku enega leta vsi tisti, ki so bili pri socialni podpiranci, je ena tretjina tisti šel delati, ker so bili bile premalne socialne podpore. Pri nas pa se govori, da bi so zvišali že lansko leto, zdaj se zopet govori, da treba še podpreti. Zanimivo, nekako sem se peljal k vam na pogovor. Ne? Ker je bolan, pa je dejansko potreben socialne pomoči. Tisti ne dobi, še zdrave ne dobi, vendar drugi, kot vidim tudi, tu pri nas, pa ne vem, jaz mislim, da bi naj prisilno delo neko na občini, bi naj smeti pobiral ali pa kosivo krok jarko in tako dalje. Vse neko delo bi mogli dati, če že dobi socialno podporo in je dela zmožen in sposoben. Ko spravim, ko sem se peljal k vam, ne, poslišam po radiju informacijo, da so Združene države Amerike letos prvič po 1969. Letu izplačevale manj socialne pomoči. Veste, kaj to pomeni? Ja. Koliko novih delovnih mest je bilo ustvarjenih tretje leto, kar je na oblasti Trump? Ja. Ne? To pomeni, da so znali najti pravi inštrument, kako zaposliti ljudi, da je čim manj na socialnih transferih. Ja, tak bi trebalo. Ne? To je edina rešitev države. Tako, se strinjam. Zdaj pa nekaj me zanima, vrnimo se nazaj na Perutninarsko zadrugo Ptuj, vrnimo se nazaj na Perutnino Ptuj. Leta 2012 je bilo vaše ime povezano z afero, ki jo je seveda sprožil eden od eksponentov gospoda Glazarja v Perutnini Ptuj, to je Branko Vodušek, firma Dialog, ki je kakor ne v vašem imenu na treh različnih poštnih okencih plačala skoraj 1000 evrov članom nadzornega sveta Perutnine Ptuj za kakor glasovanje zoper sklep, ki ste ga vi kot Perutnina predlagali, kot zadruga. Ja, bom, to je problem, ne. Bom lahko povem na kratko. Povejte. Ja. 20. avgusta 2012 je bila seja nadzornega sveta. Med drugim bi naj podaljšali mandat uprave kot nadzorni svet. Vendar sem jaz bil takrat, pač, ker je 30. bila napovedana skupščina Perutnine, se rekel, naj lastniki rečejo na skupščini, pa mi kot nadzorni svet potem potrdimo čez 10 dni. Pol je bila tudi razprava o tem, da je zakaj Perutnina zašla v finančno krizo in jaz sem pač očital, da je uprava na čelu z predsednikom Glazerjem najela 2008. leta, ko je bil moto menedžerski prevzem podjetij v Sloveniji, da je najela 60 milijonov kredita in od teh 60 milijonov so dali 27 milijonov Merkurju pri Kordežu kupili delnice, 17 milijonov posodili Istrabenzi pa Laškemi, Bavčari pa Šrotu, posodili 13 milijonov pri Probanki, ker je bila direktorica Pajenkova in 5 milijonov Univite. In je teh 60 milijonov Perutnina zgubila. Nikdar ni bila vrnjena. Predsednik Glazer takratne je nam trdil nadzornemu svetu, da bo da to v tožbi in da bo to vrnjen in tako dalje. No in en dan pred skupščino 29. pa me pokliče Glazer in pravi, pridi k meni, prijem tja, pravi, kje si bil včeraj, sem rekel, vratko na semu, rekel, ni res, ti si bil v Ljubljani, me 5 in 6 uro, zvečer, ne, nisem bil, imam prič, tudi sto, če treba, da sem bil v Radgone in da sem bil do 10 doma obisk in
Nič, sam rekao, to je meni navrženo, to ja nisam bio, da bi jutri isključen iz peritnine, iz skupčine in da bi jutri, ali bo diskvalificirani. Tam, zato sem, potem grem od njega, me kliče televizija Slovenija, gospod Dobla, kje se dobimo, se rekao, pri nas na zadruge, pridem tja, kamero pred mene, zakaj ste podkopovali, kaj mi ste jutri na skupčini peritnine predlagati, se rekao, jaz tu nisem bil, to je meni navrženo. Pa grem na policijo, pa naredim ovadbo proti neznanemu storilcu in za tebo zaplem bo kamer na vseh treh poštah, kjer je bilo v Ljubljani nakazano, ker mi glasbe pravi, ti si bil v Ljubljani, si nakazal na treh poštah, vsake pošti 990 evrov, društvo manjih delničarjev, piše provizija, podkupnina za glasovanje drugi dan na skupščini. Ker na 1000 evrov se mora legitimirati in zato je bilo 990 evrov. No, pol leta potem, po moji prijavi na policiji, me na policijo pokličejo in mi pokažejo posnetke, da je bil Vodovšek Branko, je sedel v peritninskim avto na parkirnem prostoru, notri pa še ena blondna ženska, pozneje je ugotovljeno, da to njegova tajnica. Druga kamera kazala, kak je štela, kak je pisala Toplak Simon. Rokopis nakazuje to pa to. Nič, jaz sem potem vložil tožbo zoper ponarejene listin in tako dalje. Pol leta nič, eno leto nič, potem sem urgiral in bila potem razprava. Enkrat, dvakrat, trikrat, Vodovšek je trdil, da to ni bil on, da on tega ni naredil in tako dalje. Pol je sodišče priskrbilo posnetke od policije, pa mu tam na kameri pokažejo in pravi, jaz sem pač bil jaz, samo jaz sem to storil zaradi Toplaka, ker je Toplakov od poslanec prinesel denar in mene prosil, ne, z njegovim imenom nakažem. No in pol sodišče tega sicer ni upoštevalo in je bil on obsojen na 8 mesecev pokojno zapora. Ova ženska je bila oproščena, ker je po nalogu Vodovška delala. Jaz sem pa moral plačati vse stroške njegove, njene in moje. Zdaj povejte, a je to normalna država, pravno normalna država, če prvič kolikor vem, tuživstvo zavrne vašo ovadbo in vas napoti na civilno kazensko ovadbo? Je to normalna pravna država? To je ena zadeva, druga zadeva. Jaz pravim, da to je zopet dokaz dvojnih ljudi, prvorazrednih, pa drugorazrednih, pa poštenost in nepravičnost našega sodstva. Koliko vem, so zdaj zadeve na ustavnem sodišču? Ja, pol je bilo na vrhovnem sodišču. Na vrhovnem sodišču je zmanjšalo kazen Vodovšku od 8 mesecev na 5 mesecev in zdaj je na ustavnem sodišču. Kaj ste pa zapisali v pritožbi na ustavno sodišče? Ja, celi opis in tudi to, da je tožilstvo ni sprejelo kot to, ampak me napotilo na privatno tožbo. Si obetate morda vnovičen postopek ves na predsodišče? Ja, verjetno, samo mora biti izločen ta sodnik. Mora biti pravičen sodnik, nepristranski, ki ni pod vplivom politike, pa nepravičnost našega sodstva. Povejte mi, vseeno ne razumem, ne, kako je lahko sodnik razsodil, da je Branko Vodovšek kriv, ga obsodi na pogojno kazen 8 mesecev, hkrati pa vam naloži plačilo sodnih stroškov. Ne vem, jaz to ne razumem in tega vredno na svetu ni, edino to se lahko dogaja samo v Sloveniji. No in zdaj 2017 ste vi zadrugarji prodali svoj delež slovenski industriji jeklo oziroma Rusom, ki stojijo za tem lastništvom.
perutnina je torej postala jeklena, ne? Zdaj se sliši, da so na tenderju zadevo se zanimajo za nakup Francozi. A kakšen garant imate vi kot zadrugarji, perutninski zadrugarji, da bo tudi v bodoče pod novim lastništvom perutnina od vas odkupovala piščance? Mi smo v kupoprodajni pogodbi naših delnic strogo zapisali, da najmanj 10 let mora perutnina ali upravni naslednik garantirati enako proizvodnjo in enaki odkup vzreje peščanca pri zadrugi, perutninske zadrugi Ptuj. To imamo zapisano in mislim, da bo tudi to držalo, ker nas vsevišče tudi tako registrirano. Tale francoska firma, ki se zanima za nakup perutnine, sodi med večje perutninarske firme v Evropi. Je to lahko garant, da bo se ptujska perutnina še naprej razvijala, ali kako mislite? Ja, zadnje leta ptujska perutnina oziroma SI, kateri lastnik je Rus, ne vlaga nič, ni več vse zasarelo, 10 let v klavnici, v mešalnici, stari avtomobili in je problem, če bo šlo tak naprej. Upam, da bodo Francozi, če bodo Francozi kupili, začeli z posodobitvijo in obnovo perutninske predelave. Govori se pa, zadnji mesec, da je kupec tudi en Ukrajinec. Vendar je ta Ukrajinec bo je 5-krat večji od perutnine Ptuj, Francoz pa 4-krat večji. Jaz mislim, da je bilo bolj prav, da je kupec Francoz, ker vendarle Zahod drugače gleda kot Vzhod. So pa že pravočasno nekako izločili iz lastništva perutnine Ptuj poljedelski del pa klet. To pa je druga zadeva, ker kupec, pa je Francoz, ne želi imeti drugo kot perutninsko proizvodnjo, tak da klet bi naj perutnino prodala in bi naj prodala zemljo. Zemljo pa je izločena in je dana Agro Maribor, katere je tudi lastnik perutnina, vendar je Šerinska družba, vendar je zemlja itak od sklada. Ne? Samo ga potem, ker smo se ptujski kmetje, pa tudi širom Slovenije preko kmetijske gozdarske zbornice, katere sem tudi jaz član sveta, območne enote in centrale v Ljubljani, smo pač želeli, da bi naj slovensko kmet zemljo obdelovali slovenske kmetje. Zato mislim, da tudi zemlja dana Agro Maribor, ki je bolj slovenski, kot je, ne morejo očitati, da je to Rus. Ne? Na koncu najnega pogovora, spoštovani Simon Toplak, v soboto, se pravi čez nekaj dni 29. septembra je v Novem mestu, kako bi rekel, prenovitveni kongres Slovenske ljudske stranke, ki ima vseeno, kar se tiče korenin, 130-150 letno tradicijo. Žali Bog, se te korenine niso tako dobro prijele v zadnjih nekaj letih in se je SLS sušil. Zdaj vse kaže, z vsemi temi dogajanji v zadnjih nekaj dveh, treh mesecih po volitvah, da se morda vseeno obeta Slovenski ljudski stranki vnovična oživitev. Ja, gledaj, jaz sem bil eden tistih, ki smo začeli delati kmečko zvezo. Neki Vuk v Lendavi, pa neki Ljubljančani so bili in smo imeli ilegalne sestanke. Še zdaj se spomnim, kako smo spokojni z Žampom, pa Prelogom iz Sagojičev, pa eni jaz sem vozil, vodili na Sladko goro,
pri Rogaškoj Slatini i smo tam bili preši imeli sestanek kako uvesti demokracijo v Sloveniji in potem je prišlo tak dalje, da smo potem 80. leta naredili Kmečko zvezo. Po celi Evropi in vse članica EU-ja so vodilne stranke ljudska stranka. Edina Slovenija je tista, ki svojih predstavnikov nima v parlamentu, kar je žalostno in tudi mene žalosti in vse druge, tiste, ki smo bili borci za ustanovitev ljudske stranke in prvi borci na žalosti to in res je, da je članstvo in v ljudske stranke padalo, padal je renome, izpali smo iz parlamenta in tako dalje, to pa zato, ker pač so bili, jaz sredim in mislim, da so bili podstakeni od levice ljudje, ki so pač eden pred gospodom Zidovšakom, gospod Žerjav, je tudi meni poslal pismo priporočeno, da naj do 30. avgusta, ne vem katerega leta, ne prostovoljno izstopim, sicer bo me izvršilni odbor izključil. Tako se je potem gospod Zidovšak izključil Marjana Podobnika in za njim je 30 osnovnih članov izstopilo iz ljudske stranke in zaradi tega je tudi nekaj tisoč volivcev tudi ni šlo voliti, ker ni bilo več pravega voditelja v stranki. Upam, da bomo z novim predsednikom in jaz upam, da bo to Marjan Podobnik, ki je svoj glas in svojo moč za krepitev ljudske stranke že pokazal enkrat, ko je bila nemočnejša, da bo tudi tokrat z našo pomočjo tudi novi predsednik in da bo tudi ljudsko stranko pripeljal vse približno, tak daleč, kot je bila, oziroma vse v parlament, da bom lahko tudi pomagali reševati Slovence in Slovence pred lakoto in propadlo. Povejte, torej v soboto je treba vzeti čim več zdrave kmečke pameti. Ja, upam, da bodo, da tudi se že organiziramo, da bomo čim večjem številu šli tja in da bomo pač osvoličili pravega novega predsednika, ki bo ljudsko stranko lahko pripeljal tja, komor spada. Torej v parlament. Parlament. Hvala za pogovor in vidimo se v soboto v Novem mestu. Hvala lepa. Mi pa se vidimo čez te dni. Srečno. Kaj domačega znamo? Za dobro hrano stojijo dobri ljudje. Ekološko pridelano slovenskih domačij, ker imamo radi bio domače. Moj najboljši Mercator. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati.
Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje.